Dobro dan in toplo pozdravljeni na današnji kavi s Tamaro. Moja je lepa, lepa, topla kavica. Torej, samo da pogledam, ali je kdo z nami, kdo se priključuje. Sekundico bom počakala še. Zapišite morda v chat, če se slišimo, če se vidimo, odkot se javljate in kako ste. Torej, današnja tema, mi v strastnem življenju si seveda prizadevamo k temu, da celovito ustvarjamo svoje življenje, da v bistvu živimo svoj potencial, kar pomeni, da moramo ustvariti prostor za to. In veliko krat tudi nagovarjam tukaj, samo da vidim. Nekaj se mi je pojavilo, se opravičujem. Zapišite, o Marijo, zdravo, čudovito. Danes mislim, da bi moral dobiti koledar, tako da mi prosim sporoči, če bo prišel, ok? Kako ste, odkot se javljate? Torej, da pričnem ponovno, dobrodošli na kavi s Tamaro. Moje ime je Tamara Belšak, za tiste, ki se ne poznamo, in sem vaša gostiteljica tukaj. V strastnem življenju si prizadevamo za to, da v bistvu celovito delujemo na tem svetu, da uživamo tudi, da izkušamo fizično ta svet in da smo hkrati dobro podprti pri tem, da to lahko dosežemo odkoder prihajamo, cele naše zgodovine prednikov, družbenega okolja in tako naprej, moramo ustvarjati tudi prostor za to, da se to lahko zgodi. In večkrat sem že nagovarjala te mite manifestacije, danes to temo ponovno odpiram, kajti zaradi tega, ker je oktober, je mesec poln priložnosti, hkrati je pa mesec duhovnik bojevnikov in današnji namen je, da nekako poskušamo združiti oboje. Se pravi, kaj to pomeni sploh manifestacija? To ni pač sedenje in čakanje, da stvari pridejo k nam, lahko dvigujemo frekvenco, pa stvari ne bodo prišle k nam, na primer. In da hkrati pogledamo to skozi te oči duhovnega bojevnika ali bojevnice, ki je v bistvu še zmeraj človek. Ne? Tudi ni pomembno, koliko duhoven si, mi smo še zmeraj ljudje, imamo svoje temne noči, ukvarjamo se, nismo zmeraj na vibraciji ljubezni, ampak se ukvarjamo tudi z jezo, strahovi, z zamerami in tako naprej. Tako da, današnja tema, torej trije miti manifestacije, naredili bomo seveda tudi praktične vajce, tako da srčen pozdrav še ostalim, Ana, Frida, Angelca, kdo je še z nami, zapišite v chat. Če imate kakšno vprašanje, seveda sem pa tudi na voljo za vsa vprašanja. Delamo namreč pripravo za teden in želim, da ta teden v bistvu poteka na najvišjih frekvencah tudi uresničevanja, tako kot seveda vsak teden. Tako da, mogoče samo še za intermeco, jaz sem imela prejšnje kave s Tamaro, so bile namenjene tudi ustvarjanju poslovnega uspeha, tako da vsi, ki imate svoje programe, coaching programe, naprimer terapije z ljudmi ali kakršnekoli izdelke, naj vas samo spomnim, ali ste že pripravili svojo prednovoletno ponudbo, ali ste se že pripravili na to obdobje prodaje, ki se bo kmalo pričelo, to je novembra. Ne? Recimo novembra se bo začelo stopnjevati, torej ali imate svoje strategije pripravljene, in ali jih že implementirate, samo da vas malce spomnim tudi na to. Torej gremo sedaj k trem mitom manifestacije. Ne? Prvi je zagotovo to, še zmeraj, to večkrat podarjam, ampak je zelo pomembno. Velikokrat slišim, vesolje bo poskrbelo zame, prepuščam vesolju, če mi je namenjeno, se bo zgodilo in tako naprej. Manifestacija, prava manifestacija, ne poteka čisto tako. Ne? Vesolje te bo že porinilo v pravo smer, če ti nisi popolnoma usklajen z pač
energijo tega, kar je v najvišje dobro tebe in vseh upletenih. Takrat te bo vesolje že potisnilo, intuicija te bo potisnila v pravo smer, ampak razmišljanje v tej smeri, vesolje bo poskrbelo za mo, prepuščam vesolju, če mi je namenjeno, se bo zgodilo, je pa po mojem osebnem mnenju velika past. In vidim ljudi, ki pač več let želijo nekaj ustvariti, pa ne slišijo, morda, ker se z njimi tudi pogovarjam, točno tega, kaj jim želim povedati, kaj je potrebno zasidrati. Ker če mi želimo v širino, moramo biti tudi globoko, globoko zasidrani, zato da lahko gremo v širino, da nas ne zamaje in da se ne izgubimo v tem širokem svetu, izgubimo se pa lahko predvsem v svoji glavi, v svojih mislih, v svojih sanjarjenjih, ki nimajo morda veliko zveze z realnostjo. Tako da gre za neko idejo tudi tega, naša globoka prepričanja tega, kako naj bi življenje, posel, odnosi izgledali in ustvarjanje energije pri tem, ki je usklajena z našo izvorno kodo. Ker le tako lahko v današnjih časih, ki so na eni strani, in oktober je ta mesec, poln nekih priložnosti, upam, da jih zajemate, da jih živite, da jih mogoče ustvarjate. Se pravi, v današnjih energijah, ki so na eni strani neskončno odprte in potentne, na drugi strani pa zelo restriktivne, še bolj se želi stiskati, verjetno opažate, ne to, kar je bilo tudi v oktobrski intuitivni napovedi, izjemno izpostavljeno, stvari se bojo začele stiskati, zmanjševati, vse se draži in tako naprej. Ukrepi so pač takšni, kot so in tako naprej. Skratka, na drugi strani se poskuša še bolj kontrolirati, omejevati. Ne? Torej, vprašanje je, kako lahko zdaj v tem svetu prosperiram. Ne? Tvoj uspeh, naš uspeh je v tem, da ko eni osebi poskušamo prepoznati to ali pa dojeti to, da so omejitve v umu, ker omejitve v umu ustvarjajo energijske blokade in tako naprej. Se pravi, tako kot je omejitev to, da potrebuješ denar, da nekaj narediš, ta omejitev je samo v umu. In ko se prenehamo s tem omejevati, ne, ali pa da nečesa ne moreš narediti, ker mogoče potrebuješ več časa, se pravi, nekaj potrebuješ, ne, vse to je v umu. Se pravi, ko se nehamo omejevati v svojem umu, se odpre ta konstanten in neomejen bazen, ker takrat se spusti energija lahko v srce, delujemo iz srca in sproti filtriramo, čistimo, kar je potrebno. Pravzaprav ta pretok je vse skozi odprt. Samo dopustiti si moramo, da teče k nam, skozi nas in to v svet. In med tem, ko recimo tisti, ki smo v poslu in se mogoče zdaj fokusiramo na to, da bomo ob koncu leta pač ustvarili čim več prometa v končni fazi in tudi z namenom, da pomagamo čim več ljudem, da jih osrečimo in tako naprej, medtem ko čakamo, da se rezultati realizirajo, ali pa mogoče si želite česa drugega, ne, iti na potovanje, iti na dopust ali pa menjati službo, karkoli. Medtem ko čakate na to, da se realizira, ali pa torej je potrebno verjeti, da se je to že realiziralo. To je zelo, zelo pomembno. To ne pomeni, da sanjariš, ampak enostavno ta energija te realizacije mora biti v tebi, ker drugače se ne more v zunanjem svetu odpirati okna priložnosti, ki ti potem pomagajo, da se to uresniči. Se pravi, v tem primeru, ko verjameš, da se je to že uresničilo, se tvoja moč srca in možganov povežeta s tem neskončnim in ti si neskončno, tako so tudi tvoje želje, naše želje so, ali pa želene številke, so neskončne, ni omejitev tukaj, ne. To pomeni, da se že ta zadeva je že realizirana v neki dimenziji časa in prostora. Kaj moramo narediti? Potegniti to dimenzijo k sebi, se združiti s to enostjo, ne, ker vse je eno v svojih neskončnih različicah. Torej, razmišljaj, deluj in bodi oseba, ki že ima to, kar si želiš. Vse omejitve so v tebi in vesolje je neskončno, zato si tudi ti neskončna, neskončen, ker si del tega vesolja.
In tako so tudi neskončne možnosti tega, kar kreiraš. Omejitve so predvsem v glavi. Torej, kako, ne, potem pa ta veliki kako z velikimi začetnicami. Kako torej uresničiti to, kar si želiš, pa je najbolj zahtevna, pa triki ali pa izzivalen del tega. Ne? Zakaj? Zaradi strahu pred tem, da bi naredili napačne korake. Vendar pa, če ne poskusimo, nikoli ne bomo vedeli. In vse dokler smo povezani, vse dokler si povezan ali povezana z izvorom, bo vse ok. Denar, ki si ga želiš, na primer, ali pa cilji, želje, ki jih imaš, vse to je igra, je smešnica, ne? Je lahko pridobljiv z perspektive pač recimo stvarnika. Ne? Je piece of cake, tukaj pravijo, ne? Kjer se vse manifestira takoj. Torej, popelji svoje želje v prosto radosti tega, da si v igri. Se pravi, če vse igra, popelji svoje želje v prosto radosti tega, da si v igri. Si v igri in to je tisto, kar je najpomembnejše. Denar je pa le posledica ali pa karkoli si pač, k čemorkoli si prizadevaš, je le posledica tega, kako radostno in hkrati kako resno se igraš. Tudi to velja tudi za področje zdravja, za tiste, ki se ukvarjate z mogoče izzivi na področju zdravja, kajti vemo, da se začne zdravje vzpostavljati šele, ko naše celice vibrirajo na vibraciji radosti. In na podlagi tega je seveda tudi nastal moj koledar Radost 2022, ki je namenjen temu, da nam pomaga skozi vso leto držati vibracijo radosti, hkrati ga pa spremlja čudovita meditacija šeste dimenzije Blu-ray. Tako da, dajmo narediti sedaj vajo, da se poskušamo vseeno energijsko uskladiti s tem pretokom prav. Sem da vidim, kdo je še z nami. Zapišite v chat, vidim, da vas je več. Dajte kak smiley, srček ali pa karkoli si želite. Sem da vidim, da ste tukaj z nami. Če pa imate kakšno vprašanje, pa dobrodošli. Torej, naredimo vajo. Da se bomo lažje energijsko uskladili s pretokom tega, kar želimo v danem trenutku manifestirati. Jaz vas vabim, mogoče ta teden še k temu, ne, da mogoče se res zavedate, da ste v igri, da je to vse igra, torej igrajmo se radostno teh iger, ki se jih igramo za to vibracijo, hkrati pa Da si seveda ne mečemo peska v oči, če smo žalostni, ne moramo biti radostni. Ne? Poglejmo še to, kje smo šibki. Naprimer, želim lansirati nek program, kje sem šibka, kaj me šibi pri tem. Poglejte si, kje ste šibki in te šibke člene, poskušajte okrepiti, kajti vaš uspeh je odvisen od tega najšibkejšega člena, se pravi, kako močan ali šibek je ta najšibkejši člen. Zdaj pa gremo narediti vajo. Poveži se z virom. Razširi svetlobo iz svojega srca, svoje polje upravljanja. In globoko v trebuh, umirjeno dihaj, naredi tri globoke vdihe in izdihe. Če so kakšne napetosti, dihni globoko trebuh in sam naredi, spusti vse ven skozi usta, potem pa umiri svoj dih, da lahko vdihneš globoko v trebuh in tudi skozi nos, umirjeno izdihneš. Razširi svetlobo iz svojega srca v svoje polje upravljanja, ki je približno dolžine iztegnjenih rok. In sedaj občuti, veliko je te zlate svetlobe, občuti, kako se to, k čemur stremiš, ali je to kakršnakoli oblika obilja, to je, kako se to obilje
pravkar steka k tebi. Ta pretok je neomejen, se pravi, koliko tega lahko sprejmeš. Razširi to polje iz srca, da boš lahko sprejela več obilja in občuti to obilje v telesu, vizualizira ga na svojem bančnem računu, številke se kar vrtijo, vrtijo, vrtijo. In občuti, kakšen vonj, kakšno barvo ima to obilje, kakšno barvo ima ta vibracija, ki si je želiš, ali je to finančna, ali je to zdravje, ali je to potovanje, ali je to zamenjava službe. Kaj je to? Kakšno barvo, vonj ima? Obilje se steka k tebi. Vse, kar je potrebno narediti, je, da v svojem srcu ustvariš prostor za to, da se zrealizira tukaj in sedaj. Nekaj trenutkov še ostani v teh energijah. Čudovito. Čudovito, večkrat v tem tednu ali pa na splošno se vračaj v to, večkrat, ko boste to vajo naredili, hitreje in močneje se bodo stvari začele dejansko uresničevati, se pravi pritekati k vam. Pri tem samo eno opozorilce, ko delamo dobro za sebe in za vse, za vaš planet, se stvari hitreje uresničujejo. Ja, med drugim pa, ker so misli pri tem tako zelo pomembne, vas vabim k temu, ne, kako ostati odprti za sprejemanje, tako da imate samo kreativne misli in pa potem prihaja vprašanje, kako naj imam samo kreativne misli, pa toliko, toliko izzivov. Ne. Predlog. Tako, da prevzamete odgovornost za svojo izkušnjo v tej resničnosti. To zmeraj poudarjam. Ker zmeraj obstajajo možnosti izbire. In če boste izbirali zavestno iz trenutka, v katerem ste, boste se s tem tudi izbirali svoje misli, zato da imate kreativne misli, se boste postopoma odpirali temu sprejemanju. Tako da prav tako, če prihajajo nižje vibracijska čustva, jeza, žalost, strah, sram, krivda, avtomatsko transformirajte te zadeve iz svojega sistema. Bodite prijazni, delujte iz ljubezni in se sprašujte o tem, kaj bi naredila ljubezen. Jaz vas hkrati ob tem srčno vabim v 4. novembra, mislim, da je, sem da pogledam, 6. novembra ob 7. zvečer imam ponovno brezplačen webinar 5 kvantnih moči, na katerem boste lahko mogoče še bolj začutili, kakšna v bistvu moč kreacije tega, kar si želite, je v vas in ne boste več popuščali takšnim izzivom, kot so, na primer, ko si mislimo, vesolje bo poskrbelo zamo, prepuščam, da se stvari zgodijo v najvišje dobro vseh in vsega, ampak boste mogoče več moči, ker s tem jaz čutim, da se moč malo daja nekim zunanim silam, ampak vsa ta sila kreacije je pravzaprav v nas, torej na tem webinarju boste to lahko izvedeli. Hkrati pa bom na webinarju ponudila priložnost za vključitev v 6-mesečni program Elitni um po veliko ugodnejši ceni kot sicer, tako da tisti, ki vas to zanima, srčno vabim, da se udeležite webinarja in potem, če začutite, seveda izkoristite to priložnost tudi za dejansko zavestno kreacijo svojega življenja v naslednjih 6 mesecih oziroma še naprej. S programom bomo pa začeli decembra. Tako da srčno vabljeni, podelila bom informacijo o tem,
tudi v skupini, da vidim, kdo je še z nami. Še imam dve zadevi, se pravi dva mita manifestacije podeliti za z vami. Frida, Angelca, Špela, Dani, Darja, Janja, zdravo, srčno pozdravljeni. Mario pravi, ena zanimiva izkušnja. Ko sem pred časom bil pri znancih na obisku v hiši grozne energije. V soboto smo se zmenili za energijsko čiščenje hiše. Bravo, Mario, čudovito. Čudovito, da jim pomagaš, ne pa, da so oni odprti, da so začutili, da je to potrebno. Mogoče sam še z vami, zdaj, ko je Mario to omenil, podelim. Jaz sem pred mogoče 10 dnevi čistila tudi energijsko hišo in na en pač poseben način, ki ga prej še nisem uporabila, ampak je zelo, zelo učinkovit. In je bilo po tistem čiščenju, je bilo tako, kot da sem stopila v nek lahkoten, čisto nov prostor. Ni bilo nekih zelo težkih energij, tudi potem se nič ni dogajalo, ker ponavadi naša hiša poka ali pa se kaj še dogaja. Tokrat se ni nič dogajalo, ampak je bilo tako, kot da sem se razbremenila velikih bremen. Tako da, če kdo potrebuje čiščenje, pa ne ve kako, naj kontaktira Marija, ki spodaj komentira, da mu pomaga. Čudovito, Marija. Ja, torej gremo k drugemu mitu manifestacije. Če bom afirmirala, naredila tablo vizije, se bodo stvari uresničile. Seveda se bodo korak za korakom, ne? Ampak, če ti ne boš hkrati spreminjala ali spreminjala svojih navad, bodo stvari ostajale enake. Delila sem že z mami to premico, vse mogoče bom naslednjič spet, ampak če ste vi na tej točki tukaj in nič ne spremenite, boste po določenem časovnem obdobju tukaj. Če pa tukaj začnete uvajati majhne spremembe, boste pa po tem istem določenem časovnem obdobju tukaj. Se pravi, razlika je velika. Tako da, afirmirajte, izdelajte svoje table vizije, vendar merite vibracijo svojih afirmacij, merite vibracijo svoje table vizije in povežite vse to skupaj z akcijo, z aktivnimi koraki. Ker če tem zadevam vi ne date energijske podpore, potem so tudi te zadeve brez energije. Namenjene so pač temu, da vas energijsko podprejo tudi pri aktivnih korakih, ki jih počnete, zato da dejansko to vse dosežete. Tako da tudi ne biti nepotrpežljivi, ne, ampak uvajajte izboljšave. Poglejte, kot sem rekla, zdaj to ful prihaja morda za ta teden najpomembnejše, kje ste šibki in ojačajte te šibke člene. Ali pa recimo, večkrat sem že omenila, veliko ljudi ima v denarnici številčni niz za finance od Grigorija Grabovoja in mislijo, da bodo tako prejemali več denarja, vendar pa če stvari počno na enak način kot prej, z enako miselnostjo, je to nemogoče. Ne morejo pričakovati sprememb v pozitivno smer, hkrati pa tudi ne more pričakovati, če se s tem številčnim nizom aktivno ne ukvarjajo, ker ti moraš energijo noter da, ti se moraš koncentrirati na te zadeve in potem uvajati neke konkretne spremembe v življenju. In tiste, ki ste bili v vredni, veste, koliko smo mi v teh 6 tednih v bistvu naredili, poskušali transformirati, pa ne samo energijsko, tudi konkretnih korakov, koliko smo naredili in koliko je bil pač moj namen, da se res odpremo temu, da je eksponentna kreacija tudi financ za nas mogoča. Tako da vsak dan je potrebno energijsko delo na harmonizaciji svoje energije z energijo tega, kar k čemur si prizadevamo in če samo uporabljamo neke pozitivne besede, ki nimajo jedra tu noter, tu jih je treba začutiti, ne? Ki so samo v nekem mentalnem stanju, zadaj pa ni nič in menimo, da se bodo stvari uresničile, lahko da se bodo. Vendar v večini primerih moje osebno neko čutenje in pa izkušnja je, da se ne bodo. Potrebno je iti globje, potrebno je pogledati globje,
Potrebno se posvetiti prepričanjem, ki stojijo za temi besedami, ki jih izgovarjate, za energijo, ki stoji za besedami, ki jo izgovarjate, in za energijo, ki stoji za vizijami, ki jih sanjate. Tako da temu je seveda tudi namenjen program Elitni um in vas srčno vabim na brezplačen webinar, da vidite, kje se v bistvu skriva vaša moč in kako jo lahko pač bolj uspešno uresničujete to, kar si želite. In pa tretji mit, ne, manifestacije. Če bom meditirala, vizualizirala, se bodo stvari uresničile. Ni tako čisto preprosto in enostavno. Ne? In tudi ni nujno, da se bodo, ker s tem dosežemo sicer 80% nekega potencijala uresničitve. Sam ta potencial mora biti 100%, da se ta vizija 100% točno tudi zmanifestira. Naj povem, mogoče mojo izkušnjo, jaz sem si želela 2 meseca počitnic, zato da lahko, ko sta otroka še bila manjša, zdaj pač imam drugačne želje, no? Ampak še vedno želim seveda poletje preživljati z njimi, ampak ko sta bila manjša, zato da smo lahko skupaj kot družina. In sem to manifestirala, vizualizirala, meditirala na to in tako naprej. In se to ni uresničilo. Zakaj? Zato, ker nisem bila specifična. In ko sem pogledala leto nazaj, jaz sem imela 2 meseca skupnih pač teh trenutkov, ne, prosta, ampak nista bila to 2 meseca poleti. Se pravi, bodite tudi zelo specifični pri tem, ne, ker in pa to sem želela še deliti, ja, na teh 20%, ne, 80% potencijala je v energiji, ki jo ustvarite za to, da se nekaj uresniči. Potem jasnost svojega namena je zelo pomembna. Ostalih 20%, ne, na teh 20% pa pade ali propade največ sanj, vizij in želja. Ker v teh 20% je potrebno vsak dan je zelo usmerjeno in zavestno delovanje v smeri uresničevanja. Ja, potrebna je konkretna akcija. In če ste si sami zadali, da se boste zjutraj pol ure prej ustajali, zato da boste imeli čas za to, da boste delali jogo, meditacijo, potem je to dejansko potrebno izvajati. In če ste si zadali, da boste pritegnili 20 novih strank, potem je to dejansko potrebno izdelati načrt za to, kako jih boste pritegnili in izvajati ta marketinški načrt in ga sproti izboljševati. Ne? Tudi če stvari na začetku ne tečejo gladko, se pravi, je treba smer prilagajati. Torej, potrebno je prizemljiti neko statistiko ali pa če želite, ne vem, partnerja, potrebno je iti na zmenke, kakorkoli, online, tako ali drugače, se pravi, potrebno se je dati v igro, o kateri sem prej govorila, odpreti je potrebno svoje srce, zato da lahko stvari pridejo. Zato, ker če imate vi v glavi že izdelano sliko nečesa, kako naj bi to izgledalo, kako naj bi izgledalo 20 novih strank, da prije k meni, kako naj bi izgledalo moj pač srčni partner, novi partner, kako naj bi izgledalo to, da jaz pridem v proces, da se moje zdravje postavi v ravnovesje, potem lahko ravno padete na teh 20%. Potrebno je biti v sedaj, v pretoku in sproti, tvikati, rečemo, oziroma sproti izboljševati zadeve, zato da prijemo do teh 100%. Torej, potrebno je dvigniti ritko, odpreti srce, preiti čez notranje omejitve in predvsem prepričanje o tem, kako, ker mi imamo te mentalne predstave, kako, ta kako je zelo pomemben, ne? Kako naj bi karkoli izgledalo od tega, pač kar si želite. Ne? Tako da, prepričanja, strahovi, potrebno je preiti čez te notranje omejitve, ker v tem noter, ne, pa mogoče se ustvarja tu še kakšna iluzija, tu noter tiči največ teh samosabotaž in potem seveda tega, zakaj se stvari še niso uresničile. In tudi sama sem zagovornica tega, da potrebno je narediti največ, kar se da v danem trenutku, torej akcija s polnim fokusom in jasnim
namenom. Potrebno je preiti čez ali narediti vse, za kar menite, da vam ne leži. Govorili smo prejšnji teden o tehnologiji, da vam manjka, kot je naprimer zgodnje vstajanje ali pa meditacija redna in tako naprej. Mogoče Facebook Live, da vas ljudje lahko spoznajo, vidijo, da si o vas lahko naredijo vtis, zato da lahko naprimer pritegnete 20 pravih potencialnih strank, ali pa potrebno je iti na kak zmenek, čeprav se vam ne da, če želite seveda iti v pretok z energijo te partnerske ljubezni. Tako da upam, no, da sem podelila kaj takega, kar vam je morda prižgalo kako idejo, prižgalo kako iskrico za to, da greste inspirirano v ta teden, da delate izboljšave in da razumete v bistvu idejo tega, kako omejitve izhajajo samo iz nas. Morda še kak komentar z vaše strani. Tisti, ki bo, dajmo še povezati to z bojevnikom luči. Bojevnik luči je navaden človek, tako kot smo mi, vendar si prizadeva biti vedno boljši in to je tisto, kar čemu je tudi to namenjeno, trije miti manifestacije. Vsi smo ljudje v tej človeški podobi in seveda želimo si biti boljši, želimo si približati svojemu potencialu in živeti polno in uresničeno življenje. Tako da tisti, ki bo prvi zapisal številko med 17 in 149, bomo pogledali še to, kaj pravi bojevnik luči na to temo. Simona, pozdravljena, hvala, Špela. Prosim, zapišite Frida. Ok, Frida je prva zapisala številko 29. Pa da vidimo, kaj pravi na to naš bojevnik luči. Sem, da vidite, iz česa tole je. Priročnik bojevnika luči. Pa prisluhnimo. Bojevnika luči nič ne skrbi, da bi izpadel malce nor. Ko je na samem, se na glas pogovarja s seboj. Nekdo ga je nekoč naučil, da je tako najlažje stopiti v stik z angeli, zato tvega in se poskuša povezati z njimi. Sprva se mu zdi zelo težko. Pomisli, da ne ve, kaj bi rekel in da bo samo ponavljal ene in iste neumnosti. Vseeno pa bojevnik ustraja. Ves dan se pogovarja s svojim srcem. Govori o vsem, s čimer se strinja in si dovoli klatiti neumnosti. Nekega dne opazi spremembo v svojem glasu. Dojame, da je postal medij višjega znanja. Bojevnik se ljudem zdi nor, vendar je to le krinka. S temi besedami vsak jih je najbrž začutil po svoje. Pustim odprt prostor za to, da naredite ta teden to, k čemur ste poklicani, iz polja svojega srca. Želim vam čudovit, uspešen teden in se vidimo ponovno prihodnji ponedeljek na kavici. Pa, čau!